Tukaj je primanjkljaj širšega sektorja države po evropski metodologiji. Tukaj vidimo, da smo ta primanjkljaj v zadnjih 4 letih pospešeno odpravljali, da je po 2007 dosegli javnofinančni presežek. Zdaj pa spremljamo neko krivuljo, ki je verjetno najbolj zaskrbljujoč podatek od vseh teh makroekonomskih statistik, ki so nam na voljo. To je velikanski primanjkljaj in posledično zadolževanje, tudi zaustavitev tega primanjkljaja na krivuljo motorje, pač projekcije vladnega urada, ki seveda mora biti pozitivna, se pa bojim, da tam nekje do polovice naslednjega leta tega trenda ne bo. Glede na sedanjo razpravo v vladni koaliciji, namreč o proračunu za prihodnji 2 leti. Tukaj je zelo jasno videti, kako je prejšnja vlada zmanjševala javno porabo in kako se ta zdaj pospešeno dviga. Na koncu imamo ponovno optimistični trend v napovedi, upamo, da bo dosežen. Potem javni dolg, to je dolg širšega sektorja države, tudi po evropski metodologiji, od leta 2008, od leta 2006 do leta 2008 smo ga zelo zmanjšali. Maastrichtska meja je 60%, mi smo bili po 23%. Od decembra lanskega leta ta javni dolg narašča preko vseh trendov, ki so bili znani iz naše zgodovine. In to je dodatek k tistim zaskrbljujočim podatkom od prej. Tukaj je tudi projekcija oziroma stanje do letos in projekcija gibanja sredstev oziroma delov za bruto domačega proizvoda, ki ga bomo morali namenjati v prihodnosti za obresti. Ta delež bo zelo hitro rastel, kar pomeni, da bo v proračunih v prihodnih letih zaradi današnjega zadolževanja ostajalo vedno manj investicijskih sredstev, ki bomo pač odplačevali obresti za prihodnje. To ni delež glavnice, tako rečem. Socialna dediščina prejšnjega mandata, kljub temu, da smo in še v letošnjih mesecih še posebej, kada različni ministri sedanje vlade tekmujejo med sabo, kdo bo napovedal kakšen davek. Poslušamo, kako je prejšnja vlada obdavčila revne in razbremenila bogate. To seveda ni res. Vse davčne obremenitve prejšnje mandate so se znižale. Še najbolj tistim z najnižjimi dohodki. S tem, da seveda ti polovki stvari ne plačujejo veliko davkov oziroma dajate. Tudi socialna struktura zadnjih let kaže te premike, namreč povečal se je delež srednjega razreda v strukturi prebivalstva in to na račun pač nižjega, kar kaže, da je bila disperzija blaginje, poenostavljeno rečeno, relativno enakomerno. Možnosti dostopa za upravljanje z javnimi sredstvi in ustanovami se je razširilo na vse desetletje odrinjenja slojne skupine, glede na to, da so bili vedno isti vladni koalicije, je bilo to pač prihranjeno za osko elito, da je bistveno več ljudi v Sloveniji z vodstvenimi izkušnjami. Temu je dodana še večja skupina z izkušnjami iz časa slovenskega predsedovanja. Tudi v tem času smo ohranili politiko socialnega dialoga, ta je bila nadgrajena celo v času reforme, ko ozračje ni bilo najbolj udobno. Ta politika je pripomogla k tem, da smo izpolnili kriterije za prevzem evra in tudi k sklenitvi novega socialnega sporazuma. Slovenija si je z vodenjem Evropske unije in OECD utrdila znanje politični položaj, se mednarodno afirmirala, nabrala številne izkušnje. V prejšnjem mandatu smo obrnili enega najbolj negativnih trendov zadnjega desetletja pred letom 2004, ko je
velikanski razkorak med rezultati oziroma med diplomanti in potrebami oziroma med usmeritvijo diplomantov slovenskih univerz in potrebami. Mislim, da v letu 2005 smo dobili na mizo na vladi tisem podatek, kako je, kako se je v letih okrog 2000 vpisovalo recimo na nekatere družboslovne vede, kjer so bile potrebe skoraj nikakršne po teh diplomantih. Desetkrat več ljudi kot pa na informatiko oziroma računalništvo, kjer pa svoje potrebe desetkrat večje od tega in to je država na nek način usmerjena in stimulirana. Šele v letu 2006 smo uspeli potem doseči ponovno naraščanje vpisa na naravoslovne in tehnične študije. V našem mandatu, kljub temu, da je bil resor zdravstva stalno pod udarom, so bile skrajšane mnoge čakalne vrste v zdravstvenih posegih. Zagotovljena je bila solidna tehnična in materialna podlaga za delo sodišč in pravosodnih zaostankov. Še nobenem obdobju se toliko ni vlagalo v to, kljub temu so sodniki stavkali. Sprejeti so bili številni strateški dokumenti, med njimi strategija razvoja Slovenije in resolucijo o nacionalnih razvojnih projektih. Sedanja vlada je dobila v roke izdelane projekte, ki bi jih lahko pospešeno zagnala za dvigovanje gospodarske rasti. Več ali manj to ostajajo nekaj črke na papirju.